Brexit, migracije in volitve so teme, s katerimi se sooča Evropska unija. V času pred volitvami v Evropski parlament, ki bodo maja prihodnje leto, je evropski poslanec Lojze Peterle sporočil, da bo Evropska ljudska stranka vodilnega kandidata izbirala na kongresu v začetku novembra v Helsinkih. Med dvema kandidatoma za špicen kandidata pa bo kongres po njegovih ocenah bolj naklonjen izvolitvi Manfreda Webra. On ima jasen demokratski profil, gospod Stup, ki ga tudi dobro poznam in cenim, se proglaša za desno sredino, bom rekel vendar z izrazito liberalno komponento, tako da jaz osebno sem bližje profilu gospoda Webra. Pri tem je opozoril, da ni nujno, da bo ideja vodilnega kandidata uspela tudi po teh evropskih volitvah, po katerih bo po njegovem mnenju podoba Evropskega parlamenta precej drugačna kot je danes. Počakati bo treba, kako bo sestavljen svet Evropske unije, pa tudi kakšen odmev bo imelo stališče francoskega predsednika Emmanuela Macrona, ki konceptu špicen kandidata nasprotuje. Lahko se zgodi močna koalicija proti temu konceptu, vendar parlament bo nedvomno vztrajal, da se tega koncepta držimo tudi to pot oziroma v prihodnosti. Glede svoje kandidature na evropskih volitvah prihodnje leto pa je Peterle dejal, da je vodstvu NSI jasno, da je na razpolago za nosilca strankine liste. Prepričan sem, da lahko, kot se je to dogajalo že trikrat, zagotovim največ glasov stranki. Če bo stranka sledila kriteriju rezultata oziroma uspešnosti, potem je jasno, kako bo šlo. Če bi pa prišlo do drugih kriterijev, so lahko odločitve tudi drugačne. Peterletu se zdi zelo pomembno, kakšna stališča bo tisti, ki bo izvoljen, zastopal v Evropskem parlamentu. Ker se nam bliža politična pomlad z volitvami, kakršnih v zgodovini Evropske zveze še ni bilo, pa je pomembno razčistiti tudi temi, kot sta prodaja NLB in arbitražna sodba. Če se je nekoč slovenska vlada z Brusljem že dogovorila za prodajo, potem se je pričakovalo, da bo obljubo tudi držala. Zdaj vajo ponavljamo drugič in mislim, da se je treba držati dogovorjenega. Zakaj pa prišla banka v težko situacijo, je pa drugo in tudi politično vprašanje. V krogih, s katerimi jaz komuniciram, absolutno prevladuje stališče, da je treba upoštevati evropsko pravo, da je treba upoštevati sodišče. Jaz ne vidim nobene alternative temu, z bilateralo pa lahko nadgradimo to, kar so sodniki rekli. Kje je torej Slovenija? Peterle pravi, da se mora slovenska politika jasno profilirati, da mora imeti jasna stališča, saj nas nihče ne bo nikamor vabil, če ne bomo imeli jasne pozicije. Ker imamo sedaj novo vlado, se po njegovih besedah pričakuje, da se bo ta opredelila in da bo jasna, kajti časi niso romantični. Peterle pa je že doživel vojno in razdeljeno Slovenijo, česa takega si ne želi več doživeti.